Na področju optimizacije poti morskih sond sem skupaj s kolegi iz Kanarskih otokov razvil metodo, ki s pomočjo satelitov komunicira s realnimi podmorskimi vozili in jih usmerja po morju, da na tak način čim boljše preišče neko področje na oceanu. Ja, tako vidite, to recimo so neke ekrani, tako tam na Kanarskih otokih ali pa kjerkoli drugje v Evropi, po državah, tudi drugod, kontinentih, so piloti, ki danes ne sedijo več v letalu, ampak imajo konco, miško in klikajo. Včasih tudi še preračunavajo in to morajo narediti v 10-20 minutah in če jim računalnik pri tem pomaga, so lahko precej bolj učinkoviti. In tukaj gre za en algoritem, ki pomaga pri odločanju, kako navigirati ta podmorska vozila. Tukaj sem z svoje strani razvil optimizacijski algoritem, ki sem ga potem dodal na platformo, ki jo imajo kolegi iz Kanarskih otokov. Oni so zadevo že precej časa prej tudi razvijali, imajo tudi vozilo, podmorsko vozilo oziroma floto tudi pravzaprav že. In smo sedaj potem lahko izboljšali precej ta pristop za najkrajšo pot na morju z tem vozilom. Oni dobijo nekajdnevno napoved, vstavijo algoritem, pa skozi tisto napoved preberejo morske tokove, ki so trenutno aktualni in skušajo dobiti čim boljšo pot in ta pot ni samo na gladini, ker namreč gre za podmornico, ki se spušča lahko kilometer, dva v globino, na tak način tudi potuje naprej in zelo energetsko varčno lahko prepotuje načeloma tudi pol planeta ali pa še več časa ostane tudi v nekje skrita ali pa kaj takega raziskuje. Optimizacijska metoda je izpeljana z evolucijskim algoritmom, ki je skozi neki iterativni postopek postopoma izboljšuje rešitev in tako dobi čim boljši približek. Naprimer, na začetku imamo neko pot, ki je zelo neustrezna, potem odkrijemo boljšo in v tej smeri potem skušamo z neko naključnostjo izboljšati zadevo. Zadeva je taka, da je težko najti področje, ki se to ne uporablja. Sam sem se naprimer ukvarjal s področji in pa podpodročji tega od fizike kot take, načeloma tudi matematike, potem kemije, astronomije, nanodelcev, energetike, zelo težko najti robotike, težko najti področje, kjer se to ne uporablja, ker gre za pristop, ki bi naj kot neka splošna umetna inteligenca znala rešiti ogromno nekih izzivov, ki jih uspemo definirati.